Torej, že večkrat smo ponovili, da po teh mednarodno relevantnih kazalnikih, torej, ki zadevajo povprečen čas reševanja zadev, obvladovanja pripada in povprečje starosti zadev, da se zadeve bistveno izboljšujejo, kar je za nas pomembno, izboljšujejo se tudi na gospodarskem področju oziroma področju gospodarskih pravd in upam, da se bo še bistveno bolje povečalo oziroma izboljšalo stanje na področju stečajev. Pričakujemo pa seveda rezultate v zelo kratkem času tudi tega prenovljenega poslovnega procesa kazenskih postopkov. Torej, eden od naših temeljnih očitkov izvršilni in zakonodajni veji je ravno ta, da imamo popolnoma nekonsistenten normativni sistem. Torej, ampak to ni nobena naša posebnost, ker tudi po svetu je pač tako, da pravo postaja vse manj abstraktno, vse manj sistematično, vse manj splošno in se zateka v neko kazuistiko in v končni fazi nepreglednost. In če bi šlo za nek resen prispevek, ga vidimo mi predvsem na tem področju, pač da bi se zadeve ne bi bile tako včasih tudi kontradiktorne, ker nepregleden normativni sistem zelo otežuje delo sodnikov in terja več napora in v končni fazi tudi rezultira z večjim številom razveljavljenih zadev. Torej, očitno bi bilo dobro, ko bi enkrat nekako nad reformami visel tisti, ne vem, manj je več? Sigurno, v tem trenutku bi bilo za nas najbolje, da nas izvršilna veja ne vznemirja, ker stajajo vse te spremembe, ki se dnevno dogajajo, pri čemer je to še nekako garnirano z nekimi permanentnimi zahtevami o nekih poročilih, pozivih in presojah, kar seveda sodstvo ovira pri opravljanju te njegove funkcije, bi bilo veliko bolje.